Ja dobro, daj. Pa da vidimo kaj ima 2022 za nas, kaj, ne? E pa gumba. Ja, čestitke obema, ne? A veš, da? Upam, da ne bo mali poštarju podoben. Ja, ena ne bo. Bi rekla mladi, Jezus, ti dobro je to. Kaj pa ti misliš, komu bo podoben? Pa zate, bo črn, malo. Gospod sodnik, moral sem ga vbit, ker mi je pojel cel štuc šmeljarske klobase, vse kekec pa štete, jafa kekse, ocvirke domače, ko mi je mama prinesla. Vse on dobro ve, pustil mi je samo solato v hladilniku, prasec jem. Najlepši kozo dojka sem prinesel od Jagra, pa pojel čisto vso kožico, pa dobro ve, da mam rad jaz kožico. Martin, imaš kaj za piti, resno? Me vleče skup. Kom pogleda. Zihar boš? Pa gdje si mi govori da sam k***ba? Gdje sam k***ba? Tko ti to? Mislim... Spet piješ ti, goluhar? Ne smijem pit soka. Tam sok je to, od hmelja. To, tam sok je. Dok je to pijem, nem se znora na šihtu. Ej, ti, ko si tako pametni, vedno. Kaj mi povejte, zakaj nikjer na Kitajskem nikoli ne vidiš potepuškega psa? Ja, super si me to vprašal, ja, ja. Na Kitajskem ni potepuškega psa, z istega razloga, ko v Bosni ni potepuškega jageta. To že rekla. Kaj je? Kak je? Malo sem pozno prišel. Gospodže, imate vi urejeno zavarovanje? Vam uredim popust? Posebej življenjsko. Koliko na mesec? Samo vramba, ti pokažem. Tule glepa se uči, to je 100%. Tebo če te kdo prime, se počepneš, pa sere splače vse kamar. Sekunde te bo poslal v p***** materno. Ti pa lepo hlače potegneš dol, zajameš polno bešico, klupak primeš, pa mu zabrišeš fris. Rekel, da imam rad, zdaj pa se pogovarjam več noče. Veš, da brata dojde trgam, pa vse pobijem. Mislim, da je to prepovedano. Kara, kaj ti pa roke, tak ti žijo? Ti ribe bože, lahko je drugo. Bolje da, Regnino. Ti lahko prostiš. Sem vedel, da bo kista. Nijem kaj oprostit. Aj, moški, ima rad. To je žensko srdan mesto. So začeli brez mene. I tako te izpredal, ko sta Madonna. Aj, srečno, ove! Evo, da služim roke. Aj, gremo.